mikrofonu vabim mlado punterko Tino Žigon. Tešim se da. Lepo pozdravljeni. Moje ime je Tina, sem domačinka, sem punterka in sem zelo ponosna, da lahko stojim danes tu pred vami. Ko so se z Bruno prvič slišali glede današnje proslave, je Bruno rekla, Tina, prosim, da ti boš pač kot domačinka in v imenu punterjev povedala, da ste na te ljudi in ta dogodek ponosni in zakaj. No, tale Brunin napotek je bil ravno dovolj širok, da nisem čutila, da bi posegala v svobodo tega, kar bom povedala. In ravno dovolj topel in spodbuden, da sem o tem dogodku, o teh ljudeh, precej razmišljala. Ponosni je še preskromna in prešibka beseda za občudovanje, ki ga čutimo do tega dogodka in izjemne veličine ljudi, ki so nesebično tvegali svoje življenja za svobodo in socialno pravičnost, bolj kot zase, šele za prihodnje rodove. Najprej sem pomislila, kakšen izjemen čas je to bil s temi vrednotami. Pa ni bil čas kriv. Krivi so bili ljudje, v srcu katerih je tlel ponos in ljubezen do domovine. Vsi vemo, da bi lahko rekli, saj se nič ne da storiti, prešibki smo, ne zmoremo. Lahko bi izbrali še slabšo pot in okupatorju izdali svoj narod in domovino, kot so to storili premnogi. Prepričana sem, da dogodek v Črni jami vsi poznate. Zato bi danes rada opozorila na en drug pomen tega velikega dejanja. Le peščica ljudi je svojim pogumom in zavednostjo ter brez smrtnih žrtev izpeljala akcijo, s katero je fašistom povzročila neslutene izgube. Tako, kot je na 23. aprila 44 zagorelo v jami, tako je po tem dogodku splamtelo in z vso silo zagorelo v srcih ljudi upanje, da se da boriti in zmagati, tudi proti močnejšemu in večjemu sovražniku, če je le srčnost ljudi dovolj velika in na mestu o pravem času. Tako si tudi punterji vsak dan in še posebej danes ob tako pomembni proslavi, ki tudi zaznamuje in daje datum postojnskemu občinskemu prazniku, želimo, da bi vseh nas usplantelo tisto upanje, pogum in želja po svobodi vseh vrst in po socialni pravičnosti v srcih vseh nas. Smrt fašizmu.